Drage obsojenke in obsojenci, pozdravljeni v oddaji Reflektor. Z mano je visok dolgolasec, ki si je nekoč želel postati kirurg. Sedaj pa večino časa preživi v avtu in v zaporih. Tam si tudi požvižgava in prepeva. Želel je imeti v življenju 5 fajn stvari, ampak mislim, da mu jih je življenje navrglo še več. Dvomim, da ste uganili, koga imamo danes tukaj v studiju, morda pa le. Robi Friškovec, pozdravljen. Lep pozdrav. A, Robi, zdaj sem nagovorila o en takem tvojem stilu. Tak vod iza okvirjev. Se bova vrnila pol še k temu. Ampak vsem se mi zdi pa prav, da najprej poveva, da ti si duhovnik, ti si zaporniški vikar in pa si tudi zaposlen na upravi Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij. Res je. Ja. In danes, ko to snemava, je za tabo že kar cel dan praktično skoraj in si veliko teh funkcij že upravil. In ti ponovat rečeš svojemu občinstvu, kako ste? Evo, Robi, kako si ti? A bi morala jaz zdaj že kaj razbrati z tvojega obraza? Pojma nimam, ne vem, kaj pa piše na mojem obrazu? Zdi se mi, da sem sproščen, no? Trenutno sem sproščen, recimo. Super. In res je. Odgovoril bi, da sem sicer kvalitetno. Zdaj, izraz kvalitete je lahko tako malo zavajajoč, ker kvaliteta je lahko dobra ali pa slaba. Ampak za mojo kvaliteto danes se skriva en tak umirjeno počutje po celotnem dnevu, ki je bilo zelo dinamično, tudi po kar nekaj upravljenih razgovorih. Ampak ja, počutim se fajn, zadovoljnega in predvsem umirenega, no? Tako, kot da je en tak lep dan za mano. Zakaj pa sprašujem ljudi, kako so, prav zaradi tega, ker ja, želim povprašati, jaz rečem temu, po agregatnem stanju. No? A je to zdaj trdno, tekoče ali plinasto? Mi sicer zelo hitro odgovorimo v redu, dobro, ne? Ampak sprašujemo potem, kaj je sploh še živga v nas. Kaj je v nas tisto, kar bi dal so človeku, če bi imel možnost podariti. In zato se mi zdi zelo, zelo pomembno to vprašanje, kako si. Jaz to veliko krat vprašam tako, tudi sredi maše, pred nagovorom po evangeliju. Zelo iskreno vprašam ljudi, kako so. Zdaj, lahko si predstavljate, da če imam pred sabo 20 ali pa 200 ljudi, je odgovor zelo podoben. Ampak, ko jim dam pod napise, potem se malo ujunačijo in spregovorijo malo bolj korajžno. Super, ja, to se mi zdi dobro. Veš, kaj sem naredila? Zdaj, prejšnji teden sem prebrala tole knjigo, Gangster ali duhovnik. Okay. In me je zelo nagovorila, no? Fajn jo je bilo srkat. In opisuje tudi to otroštvo, kakšno je imel, to je duhovnik, on postane duhovnik, se spreobrne. In zdaj pa me zanima, kakšno otroštvo si pa ti imel. Sej ne želim delati primerjav, ampak vseeno, kateri spomini te vežejo na otroštvo? Kaj se tega lepega spomnaš, da si prenesel naprej in te še zdaj tako navdušuje ali pa te pogreje, ko se spomnaš? Zdaj, moje otroštvo, zdaj, zelo splošno rečeno, jaz rečem, da je bilo tako čist vsakdanje. Ponavadi ga opišem, tudi da je to tako imenovani Zweikinder sistem. Mama, oče, pa jaz in moj brat, imam 5 let starejšega brata. Lahko si predstavljate dinamiko med nama, ni bilo tako miroljubno, ampak sva se v marsičem ne strinjala, pa predvsem jaz kot mlajši sem bil večkrat tečen kot ne. V družinskem življenju, ja, sem bil navajen tistih klasičnih vprašanj, kar starši sprašujejo svoje otroke, se pravi, kako je bilo v šoli, v redu, imaš kaj za domačo nalogo, ne, se imaš kaj za učiti, ne, kam greš ven, kdaj priješ, ne vem. Tako, to je bil naš vsakdanik. Kaj pa bi tako se spomnil zdaj, če skušam jaz osvetliti nekaj svojega otroštva ali pa mladostniških let, je pa mogoče ravno vztrajnost moje mami, ki ni obupala, no, nad mano. Čeprav sebe ocenujem kot zelo muhastega človeka, da sem si marsikaj tako tudi kakšno ušpičil. Ja, ljudje si predstavljajo, da si tako že kar rojen duhovnik, no, in da je vse v redu že, ampak ta moja pot je bila, kot je bila, in mami ustrajala, no, me spodbujala, pa predvsem jo imam zapisano, da je dala samo sebe. Da ni zdaj mi nekaj kupila, ker mi veliko krat ni mogla, ker ni bilo denarja, ampak je dala samo sebe. In to mi je ena taka, rekel, vrednota, ko tudi jaz želim v svojem življenju pravzaprav dati samega sebe. Ne sebe kot sebe, ampak vključiti se, vstopiti
v situacije življenja. No. Da ni zdaj samo nekaj kot en satelitek, prideš pa odletiš, ali pa da to predvsem skušaš nadoknaditi z nekim denarjem, je boljš, če se učiš, da imaš možnost dati samega sebe. No. Svoje darove, ki so seveda od Boga, ampak da se ne zanašaš samo na neke druge, da bojo drugi vstopili ali pa nekaj naredili. In kot fant ti nisi hodil v cerkev oziroma rečeš, da si hodil v cerkev iz radovednosti, ne? Jaz sem začel na začetku srednje šole, ampak zdaj bom rekel zelo iskreno, po iskanju večjega nesmisla. Jaz kot najstnik sem doživljal pač nesmisel, tako, kot rečejo danes mladi, marsikaj mi je bilo brez veze. In ja, jaz sem šel v cerkev pogledati, kaj ljudje tam počnejo. Sem iz Škofje Loke in če kdo pozna cerkev v Škofji Loki, jaz sem se vzadi naslonil in opazoval, kaj ljudje tam počnejo. In mi je bilo jako zanimivo, zato ker sem se nasmejal. In še danes, ko mi pač moj tale usnice padejo dol, jaz kdaj moram v cerkev opazovati ljudi, kaj tam počnejo. Ker mi je fajn to opazovati in tudi, ki si rečem, ok, pa kaj jim ni jasno. Mislim, dejansko, kaj jim ni jasno. No? Jaz sem gledal ljudi tam in si rekel, ej, a je to to? Pridejo noter, pokleknejo in čakajo, da stvar mine. Dobesedno. Tako, če čas jih ima kdaj na uro pogledajo, malo po nosu povrtajo, malo zazehajo, tako. Ja. In to jim je vse dogajanje. No. Jaz sem si kdaj mislil tako, okay, pa zakaj ne zapremo v teh vrat, pa rečemo, so zaprta do nadaljnega, dokler se ljudje ne zresnemo. No. To me je privleklo noter in potem je bilo nadaljno dogajanje. Ja, in kaj pa je bilo pol tisto, da se je sprememba zgodila in tak premik, vzgib, recimo tale René Luk tako opiše, kako se ga je Bog dotaknul, a ne? On reče, da so mu tekle solze iz oči, a ne? Nič ne moram, pustim jim teči, pravi. V trenutku, ko sem obdan z molitvijo, mi po licih tečejo solze, v meni deluje Bog. In potem naprej še pravi, nikoli ne bom pozabil miline tega prvega trenutka, tega prvega vstopa Svetega Duha v moje življenje. Mm. A se spomniš, daj se je pa to pri tebi zgodilo, da spol to veselje, da ti ni bilo več samo uno brez veze, ampak da si to veselje v srcu začutil? Šlo je seveda za nek proces. Predvsem se je pa začel dogajati, ko sem, jaz pravim iz nasprotovanja, namesto da bi hodil samo ob nedeljak Sveti Maši, začel hoditi k Maši vsak dan. Ampak meni je bilo res fajn tam. Zato, pač kot sem rekel najprej, ko sem opazoval ljudi, kaj počnejo. Druga stvar pa, slišal sem duhovnika, župnika, ki je bil takrat pri nas na župniji, da je ljudi nagovarjal s posebnimi besedami. Približno štirikrat med sveto mašo jih reče duhovnik. In to so bratje in sestre. Jaz sem jih res slišal te besede, tako dobesedno, tako, wow, zame je bilo to kot odkritje, da smo ljudje med seboj povezani. Jaz vedno pravim, to je razlog, zakaj hodim v zapor, ker tam so moji bratje in sestre. Ne vem, če so vaši, moji so. Druga stvar, ki je pa bila, pa ta duhovnik začel pri pridigi razlagati, kako je Jezus prišel zaradi ljudi, ki ga potrebujejo. Da so to kruljevi, hromi, prostitutke, cestninari, tako, tisti, ki ga rabijo. Jaz sem v tistem momentu vedel, da ga rabim. Ne vem, če ga rabijo ljudje, ne vem, pojma nimam, res iskreno. Lahko bi teoretično rekel, ja, itak. Ampak jaz vem, da ga rabim jaz. Še danes, jaz sem lahko Robert Friškovec facal v zaporih. Ja, 14 dni, pa padem dol. Pa rabiš spet moč. Mislim, kogovo, ne? Hrana, on je hrana, ma ne na 14 dni, vsakdanja hrana. Ja, ja. Zato jaz vedno govorim o veri oziroma odnosu do Boga kot vsebini, ki te polni. Veliko krat rečem, ok, doma vsi veste, kje imate shrambo. Ko ste lačni, greste in se napapate. Njami. Ampak kaj pa, ko nas, ne vem, sesuje življenje, ko smo razočarani, ko smo jezni, ko smo užaljeni, ko je surla. Mislim, kam pa takrat gremo? Kaj nas nahrani, da me drži po konc? Problem naš je, da smo tam noter v cerkvi, pa ne izkoristimo tega vodnjaka, mi ne znamo zajeti. In to je finta, kjer želim, da bi se učili pravzaprav prehranjevati, da bi dobili neko vsebino, ki te drži po konc. Ja, itak, vsak ima tečne dneve, vsak ima dneve, kot je vse BZ, vsak ima dneve, ko je, ne vem, a imam željo po neki hrani, po nečem, kar me nasiti, ker to, kar je bilo prej, ta BZ in B, je zgolj samo moja suša, pa moja lakota, pa moje tako, ko, ja, tako, vse tista reklama, ne, lačen si, ful drugačen.
Ja. To je finta, to je res finta. Ampak zakaj smo tako, ali je to ena kulturna razlika, zakaj nismo tako kot v Afriki, tam plešejo, ne? Recimo že jaz sama sebe zalotam, samo sebe, ki s dojenčkom že malo bolj poplesavam, ne, zraven, pri kakšnem slavljenju in potem se mislim, joj, vsi so pri miru kroh mene, zdaj tako, kot da, ne vem, kot da ne znamo tako. Tok tega izžarevati. Dejstvo je, Helena, nismo v Afriki, no? Ja, vem. To je, ja. In jaz si niti ne želim primerjati, mislim, ker veliko krat mi reče, ja, jaz, če bi bilo pa tako kot pa tam, ne vem, v Ameriki, pa v Afriki, pa bi pa vsi hodili, tako, ok, puščam odprto, ne bom sodil, ampak ne iščem. Pravzaprav, manjka nam sem to, da se naučimo, da se lahko vključimo. Jaz imam veliko krat ta problem, ko, ne vem, ljudi pri maši nagovoriš gospod z vami in nazaj dobiš, kot da smo, ne vem, pri nekem poročnem obredu in dahnila sta datko. Tako. Pa imaš lahko 50 ljudi pri maši, pa jih ne slišiš, da reče s tvojim duhom. Manjka nam samo to, ja, da se jaz vključem noter. Kot sem rekel, da dam samega sebe na razpolago. Doma lahko vsi kričimo drug na drugega. Res je, ja, prav tako. Tisto, ko prijemo k maši, pa kar tako, ko je na taka vzgojenost, ja, moramo lepo govoriti. Pa se ne govorim, da moramo kričati zdaj nazaj. Ampak sam vsaka stvar v življenju, to je vedno, ko sem pred kakšni birmanci, birmanka mi rečem, vsaka stvar v življenju bo toliko pomembna, kolikor boš dal samega sebe noter. Učenje bo toliko finta, ko boš dal samega sebe noter. Ne vem, ta oddaja bo to, kolikor bo dala mi, da samega sebe noter. Super. In tukaj smo, no. To nam zmanjka, po moje, ker ne dajemo samega sebe noter. Mi čakamo, ne vem, da bo zdaj duhovnik tam bil ves v neki novi opravi, pa da bo on zanimiv, pa da bo zdaj on vse ok. In pa bomo rekli, wow, ko je facen, ko je dober. Kaj pa jaz? To je to. Vso občestvo, vsi, ki smo navzoči, pripomoremo k temu, da je stvar ok. Fino, zdaj pa je zdala samo sebe noter, evo. Pazi to, tebe doskrat zaznamuje, oziroma, ko sem te jaz spoznala, si imel res ogromno prstanov. Več, kakor jih danes vidim na roki. Okay. Imaš samo enega, boš mi to razložil. In pa, recimo, jaz sem imela obdobje, da sem bila tudi brez lasa, ne po svoji izbiri. In potem sem imela kratke lase in so mi vsi rekli, joj, koliko si fletna, daj obdrž to frizurco. Ne, jaz bom imela dolge lase. Ampak dobro, jaz sem punca, zdaj, kako pa tebe te lase zaznamujejo? A si kdaj razmišljal, da bi se pa vsem postrigu, a je to kakšen simbol ali jih nasprotje, ker so zaporniki okay, obriti? Zdaj, kaj pa no. No, probaj mi ta, te ne smem biti tak provokator, ne smem zdaj prijeti z dolgo čupo, oni pa tam vsi pobriti, mislim pobriti. Se niso pobriti, tudi nekateri imajo dolge lase, ni zdaj tako, da je predpisano, da se pa zdaj ljudi striže na kratko. Ampak ja, običajno ima moški spol večinoma tako v povprečju, kratke lase. Tudi jaz sem imel kratke lase. Tudi, ko sem bil kaplan na Brezovci, smo se enkrat v mladinske skupine odločili, da se vsi pobrijamo in smo se pobrili, tako pač ja. Je bila ena taka posebna odločitev tega črednega nagona in smo imeli britje. In ti ni bilo zoprno? Ne, zakaj? Mislim, se pobriješ, a ne? Aha, ok. Tudi zdaj, ok, ne vidi se, da imam dolge lase, kot ko smo se midva nazadnje videla v živo, sem imel tudi verjetno manj sive. Zdaj to mi nekatere dame predvsem zavidajo, ker hočejo imeti tako barvo las, ker to je zdaj menda in barva, da imaš sive lase. Tako se reče, ok, nič nisem pripomogl k temu. Ampak, kar se tiče pa prstanov, imam trenutno tega, ne vem, prišlo je obdobje, ko sem jih dal določene dol, imel sem jih pa res polhen in vse z namenom, ker sem jih dobil ob različnih priložnostih. No. Tudi tega, ta konkretno mi ga je dal zdaj že pokojni zaporniški duhovnik iz Luksemburga, ki je v Indiji ustanovil mesto za pohabljene otroke. In tam so, oni se preživljajo s tem, no, da izdelujejo nakit in to je prsten, ki me povezuje z njimi. Veliko krat sem imel enega takega črnega zraven, ki je iz kokosovega lesa, ki ga nosijo recimo misionari v Južni Ameriki, pomeni znamenje solidarnosti z obogimi, da si za oboge pripravljati svoje življenje, je lesen in pomeni tako, kot je recimo vez z obogimi taka krhka, tako je tudi ta prsten in tak simbol, no, krhek, ljumljiv. Enega sem imel iz Filipinov, ki je imel gore eno tako pismenko, ki pomeni forever oziroma zavedno,
Tako, različne stvari, ki sem jih dobil in so me pa zaznamovale. No. Tudi lasje so del moje poti. Jaz sem po naravi bil vedno stari roker in to mi je bilo fajn. No. Tako, taka, en del mene. Jaz nikogar ne želim s tem vznemirjati. Recimo se spomnim, ko sem prišel prvič v Logatec, dolni Logatec za duhovnega pomočnika in tisti večer pride ena gospa in mi prinese špange. Rečem, okay, super, pa vprašam, zakaj pa? Pa pravi, da se boste lahko lase uredil. Gospa, pa se Jezus je imel tudi dolge lase. Pa gospa reče nazaj, ja že, ampak takrat niso poznali frizerjev. A ni zanimiv, ko res hočejo popredalčkat. No, mislim tako, ja, ja. Res jih ni bilo, ampak ja, zakaj se bolj ne sprejmemo taki, ko smo. Mislim, sej vsak ima neko zgodbo. Klišejske podobe imamo. Mi imamo tako ja. Podobo. Duhovni izgleda tako, pač tako je urejen, tako je oblečen in to je duhovnik. Ja, in ko si z te podobe gre, kdaj je težko. No? Ljudje si pač predstavljajo in potem želijo imeti to, kar si predstavljajo. Uh-huh. Prstane pa še hraniš? Še. Aha, še. Ja, okay. Ja. Tudi dajem kakšnega druga gor, tako da menjam. Ja, ja. Prilika, če mu hočeš govoriti o večnosti, kaj daš, forever, ali kaj tatska, samo ugibam. Ja, in potem si ti šel že kot najstnik prvič v zapore, kot prostovoljec. Zdaj pa me zanima, rečeš ponavadi, da te ni strah zapornikov, nekaj te ljudje zmej sprašuje, te kaj strah, te ni strah zapornikov, ker je večina teh potencialnih kandidatov izven zapora. Okay. Ampak, kaj pa takrat? A te takrat blokaj strah? Kako se spomneš? Recimo, lej, on tako opisuje prostore, samo prostore. Če želimo stopiti na notranjo stran zaporniške ograje, moramo pokazati osebni dokument. Najbrž je pri nas enako, ne? Paznik naj spremlja prostore šole. Prečkamo več zaprtih in zaklenjenih prostorov in vrata vedno zaklenemo za sabo. Počakamo nekaj minut, da nam nekdo odpre. Noben paznik nima vseh ključev. Gremo naprej. Nebo pomeni svobodo, vendar se ga vidi le delček. Dvorišče je široko le 4 metre in tako naprej. In stisneno med zidove. Kakšna je pa tvoja slika, ki si prvič šel v stopu kot prostovoljc? Zdaj se tako počutim, da imam tukaj en varen prostor in da lahko povem tako, kot je bilo. Jaz sem se tresel, ko sem se prvič peljal kot 19-letnik v zapor na Dobu. Ja, mislim, ja. V avtu zraven socialnega delavca, gospoda, ki je moj velik prijatelj tudi, jaz tako, ker nisem vedel, kaj pričakujem, ker sem imel v glavi filmsko podobo. In to je naš problem. Mi gledamo filme. Mi tako vidimo, da je zdaj bo nekaj eden skočil, da zdaj se bo pa ne vem, nekaj zgodilo. Pozabljamo, da je realno življenje drugačno. No? Mi gledamo filme, mislim, naredijo jih s tem, da jih mi gledamo. No? In so tudi noter razni vložki, ki so za gledalca, bom rekel, zanimivi. In če to provociramo na realno življenje, potem ja, imamo lahko zelo popačeno podobo. No? Jaz sem se od tistega srečanja, ko sem začel kot prostovoljc spremljati zaprto osebo, bil sem prostovoljc preko Centra za socialno delo, začel učiti, da srečujem noter človeka. Ne severnega medveda, ki ga hodim gledati v živalski vrt. Ampak to jaz vse danes opozorim, ki grejo v zapor, ne obnašajte se, kot da ste zdaj videli, ne vem, neko osebo, ker ljudje kar oči pustijo na posamezniku in tako, a je to ta? Pa sploh ni pomembno. Ja. Če bi jaz zdaj sem recimo nekoga pripelil, pa bi zraven mene sedel pa rekel, no to je pa bivši obsojenc. Mislim, ta naš nek naravni instinkt je, kaj pa naredil? Rekel sem bivši obsojenc. Ja. Se pravi, zaključil kazen. Ne, zapornik. Ak, mislim, takoj se sprašujemo po nekih drugih vsebinah, ne kako je, ne če se lahko predstavi, če da neko vsebino, ampak iščemo neke korake, ki te lahko spremljajo celo življenje in to ni fajn. Uh-huh. Kako pa je ta strah, ono zaupanje prerastu? Tako, po kolkem preprosto času? Srečevanje. Uh-huh. Ne, še naslednjič je bilo drugače. Mislim, ampak sam prvič, ko se peleš, ko prideš, no in ko, ja, ko vidiš ta vstop noter, ko te spominja malo na te filmske podobe. In takrat je potem padlo vse. Tako dobesedno sprejmeš. Jaz zapor dojemam kot del svojega življenja. No. Ne morem reči, da mi je fajn zdaj, tako da zdaj prav poveličujem to, ampak ja, vstopam in izstopam. Ja. Fajn si rekel, ne, če bi tukaj sedel bivši obsojenec, ne, zakaj
to obsojanje. Ne? Jaz recimo zmorem, da ne rečem določene stvari, ampak v moji glavi se bo pa še zmer napletla. Kako ti to obsojanje presežeš? A se to sploh da, da ne bi sodil, ali pa še, da ne bi teh etiket lepil? Ona je tatica, ne vem, bivša tatica, morilec. Na začetku, ko si začela ta najin pogovor, si rekla, dobro dan, dragi obsojenci in obsojenke. Ja, no da je. Obsojenke in obsojence. Lahko se daj tudi že vrneva. Ne, jaz pravzaprav vedno pozdravljam ravno s tem namenom, ker ne želim govoriti o nekomu, zdaj pa to nekaj posebenega. Na katerem, ko srečenju sem, pozdravljam z namenom, ker ja, želim zaprte osebe približati kot del naše realnosti. No. Stvari se zgodijo znotraj družbe. Ne opravičujem kaznivih dejanj, to ne pomeni, ampak človeka, posameznika je pa neka pot pripeljala do točke, da se je to zgodilo. In jaz se ne obremenjujem ravno s temi nalepkami, ker slišim pot, ker skušam videti celoto. Mi smo zelo usmerjeni v nek fokus in to vidimo in potem takoj damo nalepko, aha, lenuh, ker ta dan se ni učil, ni naredil domače naloge, tako. Ampak ne slišimo, kaj je vse v ozadju. Lahko je strah, da se ne bo dobro naučil in da bo naslednji dan, ko bo vprašan, da ne bo vedel. Lahko je, ne vem, neka druga potreba. Hočem reči, razno etiketiranje, razne, bom rekel, te predalčkanje in te stvari, ki se ga zelo hitro lahko v življenju oprijemo, bo odpadalo, ko se bomo začeli zanimati za ljudi. Ko bomo začeli povprašati ravno to, kaj je v tebi še živega in kaj je v tvojem ozadju. Ko bomo skušali slišati potrebe, ki jih ljudje nosijo v sebi, no, da to znamo recimo spraviti in potem se nam ta naše razumevanje širi. Jaz ne morem reči, da jih razumem, da se je komorkoli, karkoli zgodilo v življenju, oziroma so storili hudo kaznivo dejanje, ampak lahko pa slišim njihovo življenje oziroma pot, ki jih je do tega pripeljala. Kaj pa potem zunaj zapora, kaj pa, kako bi se mi lahko potrudili, veš, ne, kar... Zdaj, jaz vedno pravim, mislim, ni samo zapor, ja. Pa izven njega. Ja. Ampak zame so zapori tudi izven. Jaz veliko krat rečem, da zunaj opazujem zaprte osebe. No, tega bi se še dotaknila. Ja, ker, mislim, veliko krat smo tukaj not zaporniki. Tako. Vse, ko greš k otrokom, pa jim rečeš, dragi otroci, kaj dela greh? In otroci bojo rekli, greh jemlje svobodo. Ja, super, kaj pa dela zapor? Ja, jemlje svobodo. Dejansko, ne vem, ko se jeziš, si v zaporu jeze, ko si užaljen, si v zaporu užaljenosti, ljubosumen v zaporu ljubosumja, nevošljiv v zaporu nevošljivosti. Pa reči človeku, ki se jezi, pa kaj se jeziš za Božjo voljo, vse se ni treba. Ljudje kar nočejo nehati, res, prav tisto, kot te... Notranji zapori. Držite, prav držite in vidi se na tvojem obrazu. To je tisto, ko rečeš, ej, rešetke vidim, kako se reče rešetke, pravilno slovensko, pravzaprav ja, to, kar je na oknih ograjo, ne vem, sej so rešetke. Mrežo, ampak zato, ker te drži, ker te dela nesvobodnega in tvoj obraz je nesvoboden. In smisel Jezusove poti je ravno prinašanje te svobode v življenje posameznika. To je tudi smisel vere, ko vstopam v zapor. Sej ne delam nič posebnega, ampak nosim to vsebino, nosim Jezusa Kristusa. In ozunaj isto. Zame so ljudje, ozunaj zaporniki, veliko krat tako, v neki svoji oholosti, v prepričanju, da oni so dobri, da to pa se njim ne more zgoditi. Fajn, mislim, spoštujem to mnenje. Vsi lahko. Ampak, pademo. Ja, stvari se res v življenju zgodijo, no. Pa si lahko še tako prepričan, kdaj mi kakšen reče, joj, nikoli si ne bi mislil, da pa se mi bo tako življenje okolo obrnilo, kot se mi je. Pa so bili res momenti, sicer so se nabirali te momenti, pa posameznik sploh ni bil pozoren. Tako da, v Sloveniji konkretno imamo kar en velik problem, bom rekel, z nasiljem v družinskih krogih. No. Tukaj bi bilo smiselno devati še več poudarka, ker se zgodijo kazniva dejanja povezana s družinami in meni je to samo sporočilo, da imamo v družini veliko ujetosti ali pa če rečem zaprtosti.
Že v odnosih. Tako, točno to, ki pripeljajo potem do točke, da pa se lahko zgodi tudi kaj zelo hudega. No? Neko hudodelstvo in tega res ni tako malo v Sloveniji. No? Ja, ampak a se ti zdi, se kdaj vprašaš, če je sistem pravi? Se pravi to, da nekoga izločimo iz družbe, ga zapremo za določen čas. Se za kdaj to vprašal, ali se tle malo preveč igramo Boga, ki bi v bistvu moral imeti končno sodbo? Mislim, se jo bo imel, ampak... Sistem tak imamo, kot ga imamo. Ja. Zrastel je, zdaj bom rekel, zelo na prst, v 300-letni zgodovini od razsvetljenstva naprej. Imamo tudi inštitucije, ki izrekajo kazni. To ne pomeni, da zdaj z vsem tem pometamo, pa rečemo, ni dober, dajmo nekaj novega. Fajn, če se stvari razvijajo in če družba išče kaj je tisto, kar je zdravilno, da bom rekel, prinaša neke rezultate. Zdaj, zame osebno je vsekakor, mi je zelo blizu, področje obnavljalne pravičnosti, to je tako imenovan restorative justice v angleščini, kjer se skupaj pripelje vse tiste, ki so povezani z nekim hudodelstvom, nekaj, kar se je zgodilo. Ne iščemo zdaj obsojenca, bom rekel, da je ves žarometar pa reflektor, če uporabim naslov oddaje na njem, ampak da so vključeni lahko vsi in iščejo ali pa se sploh slišijo, kaj se je zgodilo, si dajo podnapise, se pravi, tukaj je lahko odgovorna oseba, se pravi, tisti, ki je storil neko hudodelstvo, oškodovana oseba oziroma žrtev, podporne osebe, recimo družinski člani, predvsem tudi člani skupnosti, kjer se je to zgodilo, ker tudi na skupnost vpliva nek tak dogodek. Mi mislimo, da je pač tako z nekim sodnim postopkom vse zaključeno, pa ni zelo veliko odmeva, no? Tudi v družinskih članih, v nekem okolju, kjer te ljudje živijo. Zato tudi s svojim delom, jaz vedno skušam predstaviti, ne gre samo za zaprte osebe, ampak tudi za žrtve kaznivih dejanj, za družinske člane, za ljudi po prestani kazni, za Slovence zaprte po svetu, za prostovoljce, tiste, ki delajo v zaporu, spravo zaposlene v zaporskem sistemu. To je kar en tak... Cela ekipa. Tako. Bom rekel, različne skupinice, ki ima vsaka svoje potrebe, ki se lahko med sabo tudi ne srečajo, ampak ja, to dogajanje znotraj kaznivega dejanja ali pa besede zapor jih na nekem način povezuje. Hvala, Robi. Zdaj bova naredila kratek predah, ker ima naša Mojca nekaj zapovedati. Če vas ta tema zanima, vam toplo priporočam knjigo Gangster ali duhovnik, francoskega duhovnika René Luka. V spletni trgovini Družine uporabite kodo Reflektor 12 in dobili boste popust. Akcija velja do konca marca. Robi, zdaj pa, govorila sva že o notranjih zaporih. Kaj pa se ti zdi, da imaš ti tudi kakšen tak notranji zapor, ki bi se ga rad mogoče osvobodil? Ali pa, veš, veliko si postavljamo teh ciljev, pa enih zaobljub za novo leto. A nas lahko to tudi vse zapre, kot med ene stene, da nekako hočemo biti s tem svobodni, ampak nismo. Zdaj, če zelo tako klasično odgovorim, že ne, jaz pa nima. Ne. To je tako kot obtoženci, jaz nisem kriv. Jaz, da bi imel notranji zapor, ne. Ja, itak imam. Mislim, jaz si ne predstavljam svojega življenja, da ne bi imel tudi raznih ujetosti. Mislim, se pri vsaki sveti spovedi tudi jaz rečem to, kar se mi v življenju dogaja. Pa tudi iskreno tam rečem, da sklenem, da se bom poboljšal. Zelo iskreno, res. To ni fake. Ja. Ampak, ja, vedno znova padam na finte, tako, ker se pojavljajo zanke in je to to. No. Moji notranji zapori so velikokrat povezani, recimo, kje me zmanjka. Pri kakšni organiziranosti, tako, ko se stvari naberejo in potem, ja, kje malo odlašaš in se naberejo še bolj in tako. Potem se pa kdaj... Popolnoma razumem. Ne, potem se pa kdaj začnem kakšno žrto delati, kako sem jaz bogi, kako me zdela, tako. In to je že finta, to je že finta, tako. To je že lažnivec, ko ti govori. Ko začnemo tako se vrteti in iskati nek svoj lastni repa, ne. Situaciji lahko odkrivam, tukaj bi še za kakšno oddajo verjetno lahko izlil svojo dušo, ampak ja, tudi pri meni je kar nekaj ujetosti tukaj v tem, te dimenziji. No. Kaj pa krivda? Kako se pa s krivdo soočaš? Ali pa
Kaj svetuješ tudi tukaj zapornikom, kako oni naj presežejo in predajo to krivdo in grejo naprej? Nič jim ne svetujem, to moram zelo iskreno povedati. Ja, ker jaz sebe ne dajem, zdaj pa jim ti neki svetuj, pa povej, da se ne bojo počutili tako krive. Ne vem, zakaj se počutijo krive, ne vem, kaj vse nosijo. Ak meni je vedno smiselno jim dati prostor, da lahko o tem spregovorijo, če želijo. Jaz jih tudi ne sprašujem, a se počutiš kaj krivga, a si kriv, a nisi kriv. Ne vidim tega, kot da zdaj jaz moram pa nekaj iz njih izvabiti ven. Ampak je to ena priložnost, da on opazuje ta svoj proces in rast. Sem zraven, želim slišati in spodbujam, povprašam. Ja, tudi ko nekdo začne, rečem, kaj pa najbolj boli, recimo. Ne? Kaj bi pa, če bi imel možnost, ne vem, drugač spremenil, karkoli. Tako, da iščeš neko pot, ki njega popelje naprej, da doživlja drugač. Nekateri ljudje bodo verjetno celo življenje živeli z občutkom krivde, zaradi lahko tudi samega kaznivega dejanja. Pa ne govorim zdaj zgolj o najtežjih kaznivih dejanjih, ampak če on tako doživlja, da je. Jaz jim skušam predstaviti, bom rekel, podobo Boga, ki odpušča. Ampak to ne pomeni, ne želim, da se tako sliši, da zdaj pa, ja, se potem pa daš dva oče naša, pa tri zdrave Marije in je vse v redu. Meni gre res za to, kaj on doživlja in kaj je pripravljen narediti. Ena beseda, ki je zame zelo, zelo smiselna, je odgovornost. Se pravi, ko se nekaj zgodi, ko pridejo razni občutki, tudi občutek krivde, a sem v tem odgovoren? Ali bi se najrajš skril pod kovter, pa bil noter, pa čakal, da stvar mine? Ja, se marsikdo si tudi lahko misle, jaz bom odsedel svojo kazen in to. Ampak biti odgovoren, ne samo zdaj, ne govorim samo za zaprte osebe, ampak tudi za nas, ki smo izven zaporov v tem trenutku, a znamo biti v življenju odgovorni. Ne vem, pred nosom zaprejem skoraj, da ne enmo vrata v trgovini, a znam saj se ozreti pa reči, pardon. Ker danes so stvari tako samoumevne, da ljudje jih prav briga. To ni moja stvar. Res, tako dobiš nazaj, tako, kaj mi ne briga. Tako. Govorim o tej naši občutljivosti drug z drugega, ki je zavita v odgovornost. No? Ne smem biti vseen. In kaj sem pripravljen narediti v neki situaciji, ki se mi zgodi? Ti rečeš Bogu šef. Ne? On je zate tvoj šef. Yep. Ti si podrejen. In ta šef je tudi navdahnil celotno sveto pismo. In v svetem pismu veliko govori o jetnikih, ječi, kazni in ne nazadnje tudi o svobodi. Zdaj, kako ti to vse prebiraš, doživljaš, daj nam kaj dobrega še iz tukaj, kakšno duhovno hrano je. Malo kdaj pomislimo, da je v zaporu, mislim, da je v svetem pismu ogromno oseb, ki so prestajale kazen zapora. Konc koncu tudi šef, zdaj rekel Jezus Kristus, je bil v zaporu. Tisto zadnjo noč, ko ga je Pilat dobil po tistem kockanju z velikimi duhovniki in tako naprej, ja, ga je pripeljal ven iz zapora, ga postavil pred ljudi in rekel, ecce homo, glejte človek. In ljudje so začeli piti, križega, in Pilat, ja, kaj pa vendar hud ga naredil. Ja, tako, mislim, malo se je tip zgovarjal, roke si je umil, pa rekel, dejte ga vi. In so ga križali. Ampak Jezus v 25. poglavju Matejevega evangelija reče, v ječi sem bil in ste prišli k meni. Ampak dejansko je bil v ječi. Ampak ta ječa je tudi ta podoba naše ujetosti. A znamo drug do drugega pristopati s to občutljivostjo, kaj človek vse nosi v sebi. Janez Krstnik je bil v ječi. Pavel je bil v ječi. Peter je bil v ječi. Različni preroki so bili v ječi. Tako, stvari se najdejo, če znamo odkrivati in brati. Pa ne zdaj reči, niso nič tacga naredili. Ja, za tisti čas je bilo to. Vse ne vemo, kaj bo recimo človeštvo čez 50 let zapisalo v svoj kazenski zakonik, kaj bo takrat kaznivo dejanje. Ampak takrat, ko so te osebe, ki jih sveto pismo postavlja v okvir, je bilo to, ja, kar hudo. Zapor so na ta način uporabljali. Ne govorim, da je bil kazenski sistem, da so imeli sodišče, pa da so nekoga obsodili, ampak zapor je bil element,
ko nekoga, ki je moteč, umaknejo na ta način. Tako da, sveto pismo predstavi no, kar nekaj zapornikov, ampak kar je pomembno to, kar si rekla, predstavi tudi svobodo. In kot sem že na začetku rekel, je hrana, ki te osvobaja. Se pravi, tisto, kar ti prinese odrešenje. To je naš cilj, biti odrešen, biti osvobojen. Jezus Kristus je to naredil s svojo smrtjo na križu in vstajenjem. Ampak mi hodimo po tej poti, v odnosu do njega pa prejemamo to kot dar. In meni je fajn, no, ko kdaj mi prav zaprta oseba reče, recimo na pogovoru, a bova kaj prebrala iz svetega pisma. Nisem jaz tisti zdaj, ko prijem svetim pismom, da smo pa brali sveto pismo. Ampak želim mi pokazati, da je to ena možnost in da oni izrazijo, da recimo prebereva, se pogovoriva, da pod napise, da želijo imeti sveto pismo recimo ob sebi. No? To je tudi ena taka stvar. In pri vsem tem, kar se dogaja v zaporu, gre pravzaprav na njihovo spodbudo. Ni zdaj zaporen prostor, kjer se bomo pa šli malo misionarske metode, ampak so to na njihovo željo, se pravi, imajo možnost do duhovne oskrbe in zato lahko izrazijo, kakšno vsebino oziroma kakšno hrano si želijo in kaj jim bo na tej poti pomagalo. No. Še enkrat, sveto pismo je lahko to lažba tudi vsem ostalim, s katerimi se srečujem, če rečem, žrtve kaznivih dejanj, družinski člani, ena taka spodbuda, ki nas nagovori, bom rekel, ob nekem času, ko iščemo pot ali pa rešitev. Tako da, ja, se mi zdi fajn, da znamo po njem posegati. No. In je res tudi kar nekaj citatov, ki nas lahko nagovarjajo, da razmišljamo o zaprtih. To se pravi, Pavel je en tak fenomen, ki stalno opominja, no, da je on ujetnik v Gospodu in da se ga spomnimo. No. Se konc koncev piše tudi v ječi. Tako. Ja, pismo je z ječe. Tako, ja. Koliko je pa spreobrnitev med temi zaporniki? Koliko krstov imaš recimo? Super vprašanje. To mi je tako zanimivo, ker ja, nekaterim ljudem prav te številke pomenijo zdaj. Koliko se jih je pa spreobrnilo že? In jaz sem tako, po vseh letih, pa sem zdaj že več kot 20 let duhovnik, jaz tako kar pokažem niča. Ne? Mislim, ne vem, pojma nimam, ker ne gre za to, da zdaj pa jaz tam čakam, a se jaz preobrnil, a se ni preobrnil. Gre za pot. Jaz sem tam pa naredim največ, kolikor lahko s tem, da vstopam. Bog je tisti, ki deluje. Pa ne sem tisti moment, ampak tudi, ko mene ni. In tudi, ko gre on ven iz zapora. In jaz sem že srečal človeka, ko pač ja reče, a veš kaj, takrat sem v zaporu, sem šel ene dvakrat hmaš, ko si ti bil, ampak takrat sem bil prvič, ampak ko sem prišel ven, sem pa začel hoditi k maši. Mislim, tle so stvari, ki se lahko zgodijo, pa jaz niti za to ne vem. Da se ime začne kliti. In potem meni ni zdaj tukaj interesu, zdaj pa delam statistično, pa vodimo ja, smo uspešni, a nismo uspešni, ker ratamo ujetniki nekih, bom rekel, statističnih podatkov, ki so lahko tako, ok, če je bil eden, je bil eden. Ali pa karkoli, no. Tako da, ja, tudi rečejo, ne vem, da se želijo pripraviti na zakramente in se potem pripravljajo na zakramente. Ak, želim, da je to njihova želja in potreba, no. Vejo, kaj lahko, vejo, kakšne so možnosti, pa ne izraste iz njih. Za konec me pa še zanima, kaj pa mladi pa zapori, kakšne vsebine imaš kaj zanje oziroma kaj bi jim rekel? Ne, če pomislim zelo iskreno, v zaporu, kot besedi, se najde marsikaj, kar se čujem pri današnjih mladih. Dobro. Predvsem v povezavi z ja, raznimi ujetostmi, predvsem s tem, da se jim stvari kar vlečejo, tako kot se vleče recimo neka zaporna kazen, pa predvsem s tem, da tudi mislim, da vsi mladi hrepenijo po svobodi. Sicer imam kdaj občutek, da jo iščejo na zanimivih kotičkih, a ne? Predvsem je mogoče ena komponenta, ki je lahko povezana z zaporom in to je beg, da zbežijo malo v razne svoje strukture, ki jih imajo od telefončka do
Ali pa maske. Tako, ja, ali pa maske. Tako da, jaz mislim, da če mladi začnejo razmišljati o zaporih, da marsikaj najdejo lahko povezavo. Bistveno pa je, no, da je moja iskrena želja, da jih pripelje to do samih sebe, da se srečajo sami s seboj, ker v zaporu se mora posameznik srečati sam s seboj, videti, kje je, videti svojo pot in potem se odločiti ali naredi korak naprej, iz tega stopi naprej v neko novo drugačno življenje, v svobodo, kar je, bom rekel, pot tudi lahko vsakega mladega človeka. No. Hvala, Robi. Res sem vesela, da sva mal poklepetala. Enako. Dragi gledalci, vi pa še naprej spremljajte Reflektor in ostanite v svobodi in v Jezusovi ljubezni.